Miro Plešac iz Sore je po številnih priznanjih za svoje delo na področju planinstva strani Planinske zveze Slovenije prejel še tisto najbolj žlahtno, svečano listino Planinske zveze Slovenije. Kriteriji za dodelitev priznanj so vsa predhodna priznanja, se pravi bronasta, srebrna in pa zlata plaketa Planinske zveze, šele potem je možno dobiti tudi kakšno više priznanje. Miro Plešac je ustrezal vsem kriterijem, predvsem pa je človek, ki mu z lahkoto podeliš tako priznanje, ker si ga zasluži. Zasluži ga on, zasluži ga njegova skupina, zasluži ga s trdim delom, z pripadnostjo društvu, z marljivim delom. Eden najbolj marljivih in dobrovoljnih članov Planinskega društva Medvode je svoje prve pohodniške korake ubiral po Polhograjcih, kamor so ga vodili starši. Pravi, da je prav tu dobil čut za naravo in odnos do gibanja v naravnem okolju. Ja, kot otroc so nas starši zmeraj jemali sabo v tele Polhograjske Dolomite in tako smo začeli spoznavati same vrhove, samo cvetje. In tako se je zgodba začela. Kasneje, kot smo šli v srednjo šolo, se je pa začela nadgradnja počas. Smo se začeli zdvigovati skozi, sredogorje, potem pa še naprej v te visoke gore. Pravite, Polhograjci so tisti, ki se vam zelo, zelo ljubi. Kaj pa ostali hribi, bom rekel, vsakdo ima neka, tiste točke, kamor najraje odide, kam vi najraje greste? Če bi rekel, kam najraje grem, bom, kar bi rekel, sem zelo v dvomah, ker je posod lepo, ne? Posod je nekaj svojevrstnega, ti narava ponud drugačne poglede, imaš drugačno cvetje, drugo kamenino. Drugače pa, če takole potegnem črte, so mi tale variga Karavank, je zelo lepa z naše strani, lepo zelena, planine pod vrhovom, do vrha, do roba, na avstrijsko stran, pa prepadno recimo. Potem so pa, kar se pa malo bolj visoko gorja tiče, je pa, so pa zelo lepi zahodni Julijci, tam okoli Viša, Montaža, pa še tudi naprej Karnijske Alpe, kot zdaj tudi veliko zahajamo. V naravi se vse zgodi postopno, še pravi, in doda, da spomladi hodijo v nizke hribe, poleti pa vse višje, tako počasi, korak za korakom. Ne moreš takoj v mladosti reči, da bom pa jaz šel v te visoke hribe. Ne. To se je treba, pripravljati na te zadeve. Ne. Ker vsi eni, mislim, veliko je takih, ki mislijo, jutri bom šel pa gole na Triglav, recimo. Ne. Zato se pa naredi toliko nasreč, ker so ljudje po tej plati nepripravljeni. Miro Plešac je tudi aktiven vodnik planincev in skupaj s svojimi planinskimi prijatelji in somišljeniki raziskujejo najlepše gorske poti. Takrat, ko imamo izlete, recimo gremo tudi do visoke hribe. In tam so, recimo, so zahtevne poti ali pa zelo zahtevne poti. Recimo, veliko hodimo tudi brez potja, tako da to je en del zgodbe, ki je mehen bolj težavna, pa malo manj pristopna za ljudi. Druga je pa ta sredohorje, recimo tako kot Cvetitev, Zblegoš, te gore, Kovce gor. Recimo tam pa z mehen truda lahko doživiš veliko lepega. Praktično sem vodnik, planinski vodnik od 99. leta že in da redno hodimo, vodimo izlete v te naše hribe. In tako, da se tudi na ta način ljudje med sabo združujejo in pa jih tudi lažje povabiš na akcije. Ne.
Da, tudi akcije le izjemoma minejo brez njegove udeležbe. Je neumoren delavec, ki se vseh projektov loti s srcem, a njegova aktivna prostovoljska udeležba v planinskem društvu se je pričela z drugim odsekom oziroma področjem. Če mejhem pozamemo to zgodbo okoli odseka za varstvo narave, mi smo tam po 70. letu imeli celo tlele gor, dva tečaja za gorsko stražo. In takrat so ljudje množično odnašali cvetje, zaščiteno cvetje iz dela naših pokograjcev. To se pravi, govorimo o Blagajevem in Dišečem ovčinu. In zato smo šli mi takrat v ustanovitev gorske straže, ravno zaradi tega, da smo to mejhen zavrli. Ljudje so, takrat so se je dost onesnaževala narava tudi. In so pa ljudje polagoma, breku, se začeli zavedati tega pomena varstva narave, tako da danes lahko ugotavljamo, da je, da so naša pota čista, vrhovi čisti. Dejansko je tako, jaz pravim, tist, ki vsak prinese s sabo, naj pol tudi odnese v dolino. Danes pa, nažalost, nam je korona naplavila spet drugo vrsto pohodnikov, ki iščejo mir in pa, bom rekel, to telesno rekreacijo. Po drugi strani se pa vidi, da oni niso toliko zaveščen in se opaža že veliko več teh odpadkov, tudi, če bi omenil, že sama, koleg se sreča z ljudmi, so druge vrste, to moli glavo v tla, to te nov pogleda v oči, nov pozdravu. Nažalost je tako, ko bo to minil, bojo, rekel, veliko teh ljudi, ki danes išejo zatočišče, v naravi jih pol ne bo več. Tisti, ki bojo pa obstali, pa upam, da se bojo tudi polagoma rasli gor in se zavedali pomena varstva narave. Ne? Ker živimo z naravo, to je dejstvo. In če se tega ne bomo zavedali, ne vem, kam bomo prišli. Gorske straže za zaščito rastlin sedaj na srečo ne potrebujemo več in pozoren pohodnik bo v pohograjcih lahko užival in fotografiral nekdaj skoraj izginule cvetice, ki so značilne za to območje. Te rastline, poleg recimo teh dveh omenjenih, ki sem rekel, Blagajev ovčin, Dišečev ovčin, je po teh naših hribih še zlato jabolko ali kranjska lilija, potem je ta turška lilija, pa širokolistna lobodika. Vse cvetje najdemo še danes v teh naših pokograjcih. In lahko rečem, da na Grmadi, pa okolica Grmada, je tega skozi več. Ljudje, bom rekel, opazujejo to, ne trgajo. Kot sem prej rekel, zavest se je močno izboljšalo, seveda, temu smo dali tudi veliko teh tabel za zaščito cvetja in to, kar ljudje vidijo, a ne, pomaga. Ne. Tako da, recimo, bom vmes povedal, imamo eno tablo gor pod Grmado s izrezano blagajko, in gor imamo napis, ti me ne trgaj, sabo ne jemni, pusti me, pusti v materi zemlji. Večini pohodnikom samoumevne pa so urejene poti, table, klopi, sveže markacije in druge oznake. Tudi te so v pohograjskih Dolomitih delo Mira Plešca in njegovih pridnih planinskih prijateljev, a ne le tu. Za varnost planincev so skrbeli tudi v Julicih. Tako kot smo prej rasli pa delali z odsekom za varstvo narave, smo že takrat pomagali tudi recimo markirati poti, pa bom rekel, ta striženje vej med potjo.
veliko smo to hodili tudi v dolino Tamar, vse te vrhove, recimo od Ponc do Mangarta, Jalovca, pa kje do Vršiča, je bilo treba vzdržvati in smo že takrat pomagali tem našim markacistem, kot člani odseka za varstvo narave. Praktično smo se dopolnjevali, tudi recimo član teh markacistov, nam je te table za varstvo mislim, in za zaščito cvetja recimo izdelal in tako se je pol to delo breku nadaljevalo, je pa zavestjo ljudi za varstvo narave smo pol na tem področju mejhen zastal, tudi ljudje so se starali. Moram omeniti, da smo imeli kar nekaj očiščevalnih akcij na celotnem področju Polhograjcev in s časoma smo ugotovili, da to ni več potrebno. Zdaj, ta zadnje, bom rekel leta, 20 let ali pa še malo več, pa se pa bolj, bom rekel, posvečamo vzdrževanju planinskih poti. Vzdrževanje preko je isto, narava je včasih nepredvidljiva. Ne. Tudi ljudje, ki se gibljajo po teh poteh, včasih ne spoštujejo samega gibanja, a ne tako, kot bi mogli, in se delajo bližnjice, s tem se povečuje erozija. V današnjem času recimo imamo cel kup gorskih kolesarjev. Vse je s predpisom določeno, kje se lahko kolesar vozi, ampak ne. Kolesarje najdeš po vseh robovih naših Polhograjcev. Uničujejo se poti, recimo, ki je prej steza, se širijo tudi do 3 metre v širino, zato ker grejo po zdravem, po travah, iščejo, bom rekel, čim lažji, da se čim lažji pripeljejo. Ne? In zaradi tega smo, bom rekel, kot odsek za vas na narave, tudi na tem področju imamo vsako leto kar, bom rekel, tam ne 4-5 akcij, tako da na ta način malo pripomoremo, da se ta pota je treba obnavljati. Ne? Tudi recimo po dolinah smo naredili že kar 5 mostičkov za prečenje. Sej so bili mostički že prej, ampak nič ni večno, je treba obnavljati. Ne? To pa seveda zahteva tudi veliko fizičnega dela in pri tem bi jim pogosto prišel prav še kak par pridnih in močnih mlajših rok. Bom rekel, to smo nasploh v delu društva že nekaj časa na tem področju je naša šibka točka. Ne? Dejansko je bil en obdobje, kot smo delo z mladimi, bom rekel, zanemarili, ampak okoliščine so bile take, da je to delo zastal in lahko se pozna, recimo, da na teh naših akcijah ni mladih. A ne? Je, večina so starejši, se imamo tam 20 let mlaja, ne? Tam 50 let ali pa še nekaj jih je, ampak drugač smo pa v glavnem penzionisti, pa je ni malo tam pred penzionom. Ampak nam ni težko delati, ker ljudje delajo zavestjo, da nekaj dobrega naredijo, poleg druga so pa, je pa to krasna ekipa, ki mi nikdar ne odreče sodelovanja in dokler časa bodo recimo pripravljeni pomagati, bomo te poti po naših Polhograjcih, ki so res lepe, vzdrževali. Pri mladih je zgodba nekako sledeča, saj po pogovoru z ostalimi predsedniki društv v Medvodah ugotavljamo, da so mladi aktivni tam nekje do konca srednje šole, potem je pa približno ena luknja nekih 20-25 let, v tem času si pač ljudje ustvarjajo družine, iščejo dom, ustvarjajo kariero in tako naprej. In je manko vseh, na vseh področjih približno enak. Tako v kulturi,
kot pri gasilcih, športnih društvih. Jasno se to pozna tudi v planinskem društvu. Potem se pa ljudje nekako začnejo vračati, takrat, ko zaidejo svojim podmladkom v hribe, ko iščejo čas zase, za svojo družino, ko spoznavajo naravo. Takrat ugotavljajo, da pravzaprav v teh naših krajih, v naši občini, na delu, za katerega skrbi Planinsko društvo Medvode, skrbi ena pridna ekipa, tam do 15 ljudi in mogoče še več, zato da vzdržuje poti. Zato, da ljudje lahko pridejo do svojega cilja, da spoznavajo, kaj je narava, da spoznavajo rodnine, da spoznavajo rastline, da spoznavajo planinsko kulturo, način življenja v naravi. Miro Plešec je danes najbrž že naredil krog na kako vzpetino nad Soro, vreme je že bilo pravšnje. In z mislijo na to, kako bo kje namestil še kakšno na oko prijetno informativno tablo. Ali pa kje bo naslednjič treba spet popraviti shojeno in zdelano planinsko stezo, da bo ta varna za pohodnike. In ker to dela s srcem in ne zaradi priznanja, je človek, ki so ga v krogu njegovih planinskih prijateljev vedno veseli. Za vzpodbudo in priznanje pa je na predlog Planinskega društva Medvode tokrat prejel še najvišje priznanje svečano listino Planinske zveze Slovenije za dolgoletno neutrudno in predano prostovoljno delo v planinstvu. Mislim, jaz sem malo presenečen že zaradi tega, ker so me predlagali in jim bom malo šesa navil. Ampak, če na koncu potegnem črto, je to... To ni priznanje samo meni, osebno. Ker če ne bi imel za sabo vseh teh letih toliko ljudi, ki so se zavedali, da morajo naravi tudi nekaj vrniti, ne od narave samo jemati. Zato delamo, zato živimo in, sem rekel, ta priznanje gre vsem na vseh področjih. Sčasoma rastemo gor, tudi ostali rastejo in z tega pol nekaj rata, drugače pa sam človek ne more čist nič narediti. To zagotovo drži, a če dodamo še mi svojo misel, vsaka ekipa potrebuje tudi člane, ki ekipo vodijo, jo spodbujajo in motivirajo. In Miro Plešec je zagotovo tak človek. In kakšen je njegov odgovor na vprašanje, kakšen človek je planinec? Če bi rekel tako hudomušno, če v kakšnega odolim vprašal, bi rekel čuden. Ampak, lej... Povsod najdeš svoje vrstne ljudi in planinci, tisti pravi planinci, ki ljubijo naravo, tudi telesno aktivnost v gorah, so dejansko ljudje na mestu in vajo, zakaj v gore hodijo.